Do zdaj si imel zelo impresivno kariero. Kaj te v bistvu žene vsako leto, da napreduješ, da si boljši? Letos moram reči, da sem še posebej motiviran. Glede na to, da nisem imel najbolj uspešno sezono lansko leto zaradi poškodbe hrbta. In potem, ko smo se dogovorili s Cedevito za novo sodelovanje, sem dobil še dodaten zagon in mislim, da sem v nekem pravem stanju, da pomagam ekipi na najboljši možen način. Kako bi pa opisal samo kemijo v ekipi, tako na igrišču kot izven igrišča? Jaz sem se priključil dobra dva tedna nazaj, tako da še spoznavam fante, trenerje, ampak kar sem videl zaenkrat, sem zelo pozitiven. Fantje so zelo zagnani, radi delajo, napredujejo na treningu in to je nekaj, kar rabimo. Smo nova ekipa, dost mlada in ta trening nam bo zelo pomagal, da pridemo v neko formo. Tako da moramo biti potrpežljivi in pa na začetku zmagovati tekme, ki jih moramo. Zdaj je veliko mladih na te gleda kot na vzornika. Imaš kaj še na svet, kaj bi jim povedal? Ne vem, če gledam na sebe, je to, da se ne obremenjujejo preveč z ostalimi, da naj si začrtajo neko svojo pot in naj temu sledijo. Tako da po temu sem se jaz nekako ravnal skozi celo življenje in to je mogoče nekaj, kaj bi lahko delil mladim. Urniki tekem so razpisani, nasprotniki so znani. Imaš kakšno tekmo, kakšnega nasprotnika, ki ti posebej leži ali pa mogoče lih ne? Ne vem, v ABA ligi sigurno zmeram zelo lepo igrati v Beogradu proti Partizanu in pa Zvezdi, predvsem zaradi njihovih navijačev. V Evrokupu je neki ekip, kaj imaš mogoče neke slabe trenutke z njim v karieri in jim skušaš dokazati, ampak načeloma vsako tekmo vzameš 100% in poskušaš odigrati na najboljši možen način. Kaj pa zdaj sobotna tekma, prihaja Mega Miss, kakšna so pričakovanja za to tekmo in pa mogoče tudi za celo sezono? Ja, za nas zelo pomembna tekma, ker igramo doma proti ekipi, ki jo nekako želiš premagati. Z njimi smo imeli že eno srečanje, kakšen teden nazaj. Gre za zelo mlado ekipo, natrenirano dobro in sigurno ne bo lahko delo, tako da v soboto si želimo vsi zmago. Gremo po tekmo, pa bomo videli, kaj bo to prineslo v sezonino.